Ko nam je povedal novico, da se je zaljubil, so bila na morju. V tem času nam bi pobili v stanovanje, vendar, ko sva prišla domov, ni bilo niti kvadratnega metra prostora, kaj šele, da bi imela kje prespati. Kmalo zatem smo spoznali Manco in njene starše, bilo je čudovito. V oktobru se je izmislil, da gre z Manco k njenemu bratu na obisk v Francijo. Opravljati sem moral njegovo službo in delali smo po načelu, reši se, kar se da in kar se more. Naslednje leto smo zamenjali stanovanje in po raznih peripetijah smo do jeseni stvar zaključili. Leto 2015 je bilo v pričakovanju Ajdinega rojstva in vse se je lepo in srečno izteklo. Imeli smo fešto in cela ulica je norela pozno v noč. Ob tem vajnem srečnem dogodku, torej poroki, želiva vajni mladi družinici vse najlepše v življenju. Be just who you wanna be, my friend. You just gotta trust and fate. Do the things you wanna do, cause life don't wait. Take it easy, keep your head up high. No need for sorrow and despair. Just keep on moving, it's such a wondrous world out there. The years are flashing by and everything will change. Everything will change. But way down deep inside, we all just stay the same. And down below, old memories come alive and then we know. Down below. Nekaj sem se naučil na pamet, bom pa proval povedati čim bolj razumno. Otrok je kot metulj v vetru. En leti višje, en nižje, čisto vsak pa se trudi, kot najbolje zna. Čisto vsak je drugačen, čisto vsak poseben, čisto vsak čudovit.
Manca, verjetno sem zahteven in strog oče, tako bom tudi še naprej, ampak vedno sem od tebe pričakoval, da spoštuješ ljudi, da spoštuješ sebe in da se trudiš vedno, kot najbolje znaš, po svojih najboljših močeh. Danes si postala žena svojemu ljubljenemu Tomažu in postala si čudovita in skrbna mamica. Jaz pa vem in v to sem prepričan, da si tudi najboljša hčerka na svetu. Manca, Tomaž in Ajda, vsem skupaj želim obilo lepih in srečnih trenutkov. Ni dolgo od tega, ko si na svet prišla. Ni dolgo od tega, ko si se na stopnicah cmerala, ko prvo štirko si dobila in si mislila, da se ti je krivica dogodila. Ni dolgo od tega, ko si Gašperju nagajala, a hkrati vedno si ga obogala, se on je tvoj veliki brat, ki te ima iz srca rad. Ni dolgo od tega, ko si prvi džura šla. Jaz pa sem vsa v skrbih bila. Ni dolgo od tega, ko si nas na maturanski ples povabila in tam si Atija na prvi ples vabila. Ni dolgo od tega, ko si Tomaža domov pripeljala, nama povedala, da si mu svoj srček dala. In zato boš tudi svoj dom zapustila, saj si bosta s Tomažem svojega naredila. V duši me je zabolelo. Ko sem spoznala, da je moja punčka nevesta postala, da bo morala od sebe jo spustiti in njene sanje dopustiti. Ni dolgo od tega, ko sta Ajdico dobila in nam sem novo življenje podarila. Sedaj pa Tomažu žena si postala, a pri meni zavedno boš mala punčka ostala. In kaj naj zdaj naredim? Kot da se z vama veselim in vama ljubezen, zdravje, srečo iz srca želim. Manca in Tomaž, hvala, ker sta.